Dobar dan in lepo zdrav energijske napovedi dneva. Z vami sem Andreja, četrtek, zadnji dan avgusta je 31.8. in po noči se je ob 3.35 dovršila polna luna v ribah, kar druga polna luna v avgustu, prva je bila 1. avgusta v vodnarju in tudi ta lahko, da bo poleg poslavljena od avgusta, prinesla še kakšno slovo. Ne pozabite pa, da je v polnih lunah tudi čas za praznovanje življenja in vsega, kar vam v tem trenutku veliko pomeni. Vrtnarstvo je čas za list, za sajenje, saditev, nego listnate zelenjave, tudi lončnic, predvsem pa tudi za saditev endivja listnatega peteršila, kitajskega kapusa, pa tudi špinače in motovilca. Telo vam bo hvaležno, če boste uživali čim več listnate zelenjave, kot so glavnata solata, endivja, špinača, zelje, por, ohrovt, brstični ohrovt, najmočnejši vpliv boste čutili raki, škorpioni, kozorogi in ribe. Barva dneva je danes vijolična. Srečno!